Dele, mam te pytle. Dobar dan. Dobar dan, kdo ste vi? Kako ste, maj me i sobe. Kvapa ta tvoj takta, dej tle diva. Ale. Gospod se petiše, kdo ste vi? Prosim, če niste nastrpni, te zaži, do drugače mi se če hi tako. Ja. To ste vi pripeljali? Te za nisem je spelo. On mi je pripelo, serpentinšak me je pripelo. Sem dobil tukaj na papiru. Sem se vozila z njim. Kaj pa je to? Štefazen tok. Kaj ste pripelo to? To je Štefazen tok. Ta starejši mi je pripelo svojim automobilom. To je nekaj, kar ne obstaja. Kaj ste pripelo, na? Iz ministerstva za estetiko, ba je, ki gospod Saloma, ki bo povedal, je... Stanje estetsko v zagovoru. Moje ime se opravičujem, torej, gospod vodi. Paloma, si spekulac. Ne Paloma, Saloma. Moje ime je Salome. Sladki vrh. Salome. Viški, Salome je moje ime. A viš kaj Paloma? Na sladkem vrhu. To vse pove. Torej, gospod Salome bo sedaj povedal, torej kakšne... Gospodična, prosim. Kakšne... Meni se pa češ zapatelat svoj tak... Ja sem gospodična, prosim. Gospod Vrtišek, to ste vi pripeljali z vašim kombijem. Sem videl, nekaj ljudi je izstopilo iz njega. To ni res. To ste vi pripeljali, gospod Serpentinšek. To pa ni res. To pa ni bil moj jata. Kdo vas je pripeljal? Serpentinšek me je pripelo. Ta starejši, ta mladi, ne, ta mladi me je pripelo kakšen mesec. Nazaj sem bila v daji gostja i to. Zapatišče pa to... Tudi stari mi je všeč. Dobar je zloj, dobar me je eno čepico, koja nas je vozil. Torej, govorimo... Ej, kobuk i to. Svoj, torej, gospod Hribar je zaprt zaradi obtožbe gripe. Kako ocenjujete estetsko situacijo v zaporih? Kakšne tegobe prestajajo ljudje, ki se tam nahajajo? Tam je zelo umazano i to. Ja sem že tam bila, nekakrat sem že kakšnega kolega šla gledati to. I mislim da je on govom zaporu zelo umazano. Bobolj, da... Reveš se mi smili. Da bun tebe noći gledat, Bobolj. Jaz bom šla van, jaz bom šla van. Če bo tako naprej z mano delo, ja sem visila, da me ima rad, da me bo pripelo. Potem si ocenjujete... To ni v redu! Meni gre na jok! No, to je pa sodobna družba. To je pa sodobna družba. To me da bi ni še tako žalo. Timot, je takih ti... Timot! Tri četrt je takih. Či me glej? Tri četrt je takih. Torej, gospod Salome, tukaj... Neuradni podatek, Salome, neuradni podatek, ko ste šli iz Marice, ste si jim pobruhali, ker morajo potem to sami pucat. Kdo vam je to povedal? Po neuradnih podatkih tudi. To definitivno ne drži, jaz nisem nikoli bruhala, jaz sem zelo fina gospa. Jaz sem zelo fina gospodična, fina dama, jaz tega ne počnem. Torej potem... Ocenjujete dejansko situacijo v zaporih kot nevzdržno? Nevzdržno, nehigijensko in to ne gre naprej več. Ste jezni na kapse. Tukaj imam citat. Jezna sem na kapse. Jezna sem na kapse, tako. Tebe. Zelo sem jezna, zelo sem jezna. Tudi v Marici notar. V Marici notar je taka svinjarija. Jo, da dol padeš. Kapsel v glavo. Kaj? Kapsel v glavo. Vi ste nestrpan. Nestrpan sta do mene. Veče se nestrpan. Nestrpan. Nestrpan se reče. Veče... Tebe vstrpil nekam, ja? Ja. Taka svinarija je bila notar. Da sem bruhala po steni Marice, sem bruhala. Imamo posnetek. Aha. Tak, to je bilo to. Ja ne skrivam svojih podatkov i tega. Ja povem javnosti jako. Tak, da svoj taktar je. Kje ste spoznali gospoda Serpentinška? Kako vas je, bi rekel... On me potem odpeljo na urgencu, me odpeljo. Sem šla na spiranje. Timot! Je bila divja noč i to prejšnji dan. Me je peljo. Se že dolgo poznati z njim?
Z njih se poznam že kakih 10-15 let, se zihar poznam. A ta mladi se pri tem šah ne je zelo v redu. Koga bevet? Mladi se pri tem šah ne je zelo v redu. Močno je to, a malo se večino in to je me zelo všeč. Poslušaj ti? Ja, poslušam. Koga bevet ti? Všeč si mi. Milo menkula dela. Všeč si mi. Jaz gam počul dela. Gospod Serpetniše, prosim, da se hvala. Kot je takole gledam, se ne morem, ne bom se ustavila. Ne bo dala živč počul. Pogled si mi zakleno. Kjem le se zapre, lej? Greva na kavico. Na kavico, ja, zapre se kjela. Kjela se zapre, pa sram te ne bo še na 30 dni. Ne bom se zapre, jaz bom tle se dela do konca. Ne, tega sreča so bile take smrko na kruze, da ja klečet, ne pa kula. Mirko. Ja, Mirko, ja. Ko bo regrat, ga greba nabirat skupaj, ko bo začel raz. Regrat, ja. Regrat. Regrat bo nabirala. Regrat da nabirala. I potem še lučke bo pihala. Lučke pihala, ja. Reče se regrat. Regrat. Če se ka regrat, reč da bo lučke pihala. Se ne bom pustila. Reč regrat. Vigvet. Ne vigvet. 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 Reč vigvet. Ne vigvet. Ne vigvet! Vigvet več! Šme se Petinšek, bojim se, da nekako ne pridemo. Ne, znaš govot in to me moči celo vdajo, zastopiš to mene mod, ker ti ne znaš govot! Več spomladansk vigvet! Spomladansk vigvet. Ne vigvet! Vigvet! Vigvet. Vigvet! Šme se Petinšek... Kakav spodan dečko je ta Mirko. Zgodi sem ustal, ja zgodi. Zgodan si. Zgodi, ja še gledaj, treba delat. Miro, ne se z njim dajat. Aka, bi pa me že klele pod mizo neki. Ne se dajat s tomu. Zgodi, zgodi, ja še gledaj, da. Ne treba delat. Ne pa kula. Nekako ne. Koga da ti vet? Izgubili smo obliko. Regrat. Izgubili smo obliko oddaje. Ne, siguren da. Če se lahko pomiri. Se ne moš obliko, lej kašne miza. Tudi okrogla ni nekvadratna. Torej, gospod Serpetinšek, kakšne so vaše predikcije za prihodnost gospoda Hribarja, ki se nahaja v zaporju? Ja. Kakšne so vaše predikcije njegovi potencijalni izpustitvi iz zapora, tožbi, opustitvi tožbe, sklicevanju na osnovne človekove pravice po skladu Schengenske konvencije? On bo takrat v zuni, ko šti pravilno rekel vezat. Reč plakat. To je vaše profesionalno mnenje? Ne, moje... Lej. Plakat. Jaz sem bil... Enkrat sem bil fajn zaprt. Bil fajn zaprt. Pa sem pa zelje pojedel in bil pa hitri od mene. Pa kaj me to veze, gospod Sebatinče? Ja, nobene! Lej, to te čem povedal, da noben ne ve, kdaj bo on zuni. Lahko bo danes, lahko bo drug teden, glede, to bi lahko... več. To bi lahko vprašal tudi koga drugega. Vi ste pa tukaj kot profesionalni, strokovni korespondent. Vi... Ti si mene vprašal? Kot strokovni korespondent... A si mene vprašal, a sem jaz sam sebe vprašal? Bi mogli nuditi našim gledalkam in poslušalcem nekako... Reč mlečen ves. Mlečen ves. Ne, vidiš to. Ni pa spakrije. Reč, ko smiče pa vzime. Ne več. Jaz sem profesionalni ljubitelj, ne bom se več spuščal. Ja, ne bom se več. Kaj pa danes ni profesionalen? Torej, spoštovane poslušalke, dragi. Na salona, reč dragi. ti reč mlečen zves. Tako se vi z mano ne boste pogovarjali, jaz sem dama. Jaz sem dama in tudi moje ime ne znate ne pamet. Če si dama, sem jaz kardan. No, sej. Če si dama, sem jaz zves. Oh, lahko si mislite o meni, kar si hočete. Spoštovane. Jaz se tudi pogledam, a vaš poslušalke, sin, vaš mali je zelo zgodan. Cenjeni gledalci. On mi je zelo všeč. Opravičujem se vam, ker smo izgubili rdečo nit. Govorimo o stroških, govorimo o korupciji, govorimo o gripi. Govorimo o krivici, ki se dogaja slihernemu. Govorimo o tistih, ki so prikrajšeni. Gospod Serpetinšek, dovolite, da končam. Kolik te dam, če vkaj jaz vdajo vodom? Kolik te dam? Gospod Serpetinšek, prosim, sem profesionalni voditelj, dovolite, da preberem tekst naprej. Ne, kola pod mizo te dam, no, kolik češ?
1000 euro, 2000 euro, mes vodu daro. Spuțim pentin și prosim vas. Ne, deci sti pamet în zasluj de la, ne, cu gasta. Reș. Tu le-ai fale lipa. 2000 euro, jubim plăti. Oia, da, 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 da